Cenjeni profesor Muhovič, spoštovana publika, kar pulj se mi je povečal. Mislim, da so že bile besede o pomembnosti dogodka in vse to. Jaz bom samo rekla, da mi je veliko veselje, da smo na katedri za teoretične vede ALO prisluhnili pobudi profesora Muhoviča, da se organizira današnje predavanje. Rada bi se zahvalila vsem kolegom in kolegicam, ki so poskrbeli za vse organizacijske detajle. Seveda, očitno nismo dobro planirali, ne bom se posuvala s pepelom, pa je, da je že v toku B scenarij dodatnih dogodkov, kar pomeni seveda, da to ni zadnje predavanje profesora Muhoviča, kot sem jaz že takoj, ko smo se prvič pogovarjala, rekla, da to je butas naslov. Skratka, istočasno bi se tudi res iskreno zahvalila Narodni galeriji, da nam je odprla gostoljubno vrata v ta auditorij. Predlagam jim tudi, da ga nekoliko pač povečajo, ali pa drugič moramo neke druge sponzore najdeti, recimo Cankarjev dom, Galusova dvorana na balkon, tako da bi se dali tam nekako moje vse urediti. Skratka, mislim, da je sama udeležba najboljši dokaz o pričakovanjih v zvezi s tem predavanjem. In tako da bom brez nadaljnega zadrževanja seveda dala kar profesorju Muhoviču mikrofon. Prosim, mikrofon je vaš. Dober večer. Kolegica je rekla, da se je povečal puls, ko je stopila pred tale mikrofon. Meni tudi, ampak jaz sem 40 let treniral, da sem ga tudi malenkost obvladal. Če bi se zgledoval po znameniti knjigi nekdanjega nemškega kanclera Helmuta Schmidta, bi današnje predavanje lahko nosilo tudi naslov Außerdienst eine Bilanz, torej bilanca ob koncu mandata in ob koncu službe. Moje namreč. Vendar mislim, da poslovilno predavanje ni priložnost za kaj takega. Že zato ne, ker pri bilancah, ki zadevajo tebe, ne moreš imeti sam zadnje besede. Zadnje predavanje pa tako besedo tako rekoč predpostavlja. Še bolj pa zato, ker bodo predmet tega predavanja vsebine in dimenzije, ki niso primerne za vnašanje v obračunske tabele in razpredelnice, saj so subjektivne, čeprav niso brez vsakega sledu objektivnosti. Najprej par besed o sintagmi pol stoletja iz naslova. Zdi se pretirana, pa ni. Če namreč seštejem mojih 8 študijskih in skorajda 40 službenih let, sem na instituciji, ki danes nosi ime Akademija za likovno umetnost in oblikovanje, prebil malo manj kot 48 let. Grobo gledano, če nismo preveč natančni, torej pol stoletja. To pa je že interval, ki daje misliti. Mnogim res na bilanco, meni pa tudi na finale. To naj bi bil to uvod, kar je do zdaj kdo. Prehajam na študij na tej naši akademiji. Na akademijo takrat še upodabljajočih umetnosti sem prvič prišel v ponedeljek 10. septembra 1973. Srce mi je močno bilo, ko sem vanjo vstopal v spremstvo 264 kandidatov, ki smo se tedaj potegovali za 24 mest. V soboto 15. septembra po 5 dnevih dela na sprejemnih izpitih je bil ob 9. zjutraj obešen na vhodnih vratih Rjavčeve 23 seznam sprejetih. Ob množici ljudi ni bilo mogoče do njega, zato je nekdo, ki je stal v bližini, pričel na glas prebirati imena kandidatov,
ki jim je uspelo priti skozi šivankino uho. Zadeve ni bilo tako hitro konec, ker so vsi, predvsem tisti, ki smo bili imenovani, morali to preveriti še na lastne oči. V dušah sprejetih so bili občutki nepozabni. S 1. Oktobrom se je potem vse začelo zares. Prvi letnik slikarstva je takrat mentoriral profesor Marko Šuštaršič, ki je kot profesor na akademijo prišel natančno v tistem letu. Bil je dober in precizen učitelj. Mi, ki smo prišli iz gimnazij in nam je zato manjkala risarska kilometrina, smo se morali naprezati bolj od kolegov srednje šole za oblikovanje. A v drugem semestru je bilo že vse veliko bolje in tudi veliko svetleje. Zelo intenziven in zanimiv je bil drugi letnik, v katerem sta profesor Andrej Jemec in profesor Marjan Tršar razvijala nove metode študija risarskih in slikarskih vsebin in teorijo neposredno povezovala s prakso. Študij je bil na visokih obratih, kar dokazuje dejstvo, da smo bili v ateljejih sami od sebe, neodvisno od urnika, dobesedno od jutra do večera. Kalorično učenje od profesorjev se je čudovito dopolnjevalo z učenjem od kolegov. Ko danes srečujem sošolce, se ustvarjalne mneme tistega časa vsi z veseljem spominjamo. Plezalno severno steno je predstavljal za nas takratni tretji letnik, ko smo morali z zelo solidnim znanjem konstruktivnega risanja in modelacije preiti k morfologiji ploskovitosti, ki jo je terjala logika barve, mi pa ploskovitosti do takrat nismo bili zelo vajeni. Tu so šle stvari spet nekoliko počasneje, a do četrtega letnika smo s profesorjem Janezom Bernikom tudi v kolorizmu že čisto lepo napredovali. Dokaze doma še vedno hranim. Spomnim se, da smo takrat kar 4 študentje dobili univerzitetno Prešernovo nagrado in razstavljali v takratni iskreni stolpnici, danes TR3, kar tudi nekaj pove. Na tej razstavi sem prodal tudi svojo prvo sliko, danes mi je žal. V prvih 2 letnikih akademijskega študija predmeta likovna teorija še ni bilo. Leta 1975, v mojem 3. letniku, ko je Akademija upodabljajočih umetnosti postala Akademija za likovno umetnost, še ne za oblikovanje in vstopila v okvir Univerze v Ljubljani, pa so se stvari spremenile. S prihodom profesorja Milana Butine so likovno-teoretske vsebine, ki so bile prej potaknjene po drugih predmetih, sistematično vstopile ne le na vrata naše predavalnice, ampak tudi na vrata našega ateljeja. Njihov vstop ni bil spektakularen, saj so likovno-teoretska znanja po naravi takšna, da kot infrastruktura prakticiranja ostajajo použita v učinkovitosti rezultata. Ne vidijo se na prvi pogled, na drugi pa že. Je pa ta vstop dovolj razburkal naše poglede na stvari v umetnosti. Na umetniških akademijah je namreč razmeroma običajno, da študente, ki so se pravkar izvili iz začetništva, napade na prednjaško-anarhistični bacil, ki jih zaklinja, da morajo biti drzni umetniki, ki se ne smejo meniti za meje in zakone. Profesor Butina te situacije ni nikoli tematiziral. Je pa svojimi refleksijami vendarle povzročil, da nam je tako pojmovanje s časoma
da se nam je tako pojmovanje s časoma začelo zdeti kar preveč čezmero naivno. Kar tudi je. Iz njegovih refleksij je izhajalo nekaj ravno nasprotnega. Namreč to, da umetnik ljubi svoje omejitve, saj se prav v tem, da zna ustvarjati znotraj njih, izkazuje njegova najvišja kreativna potenca. Slikarju je prav, da je platno ploskovito in omejeno. Kiparju je všeč, da je glina mehka in da nima barve. Skratka, skozi te refleksije smo počasi spoznavali, da je nemogoče biti umetnik in se ne meniti za meje in zakone. Se je umetnost najzgovornejši primer čiste volje. Volja pa je vedno dejanje odločitve in s tem samo omejitve. Kadar nekaj izbereš, zavrneš vse drugo. Res je, da smo že pred Butinovimi refleksijami praktično slutili, da umetnik ukrepa na tak način, da se prav odloča. Nismo pa spoznali, da je naše odločanje še pasivno, omahljivo in pretirano odvisno od raznih prišepotovanj, ki jih pred mladim ustvarjalcem izpisujejo mode in njihovi preroki. Butina nam je pokazal, da je edino prav, če je naše odločanje aktivno, razumno utemeljeno ter suvereno in kako lahko tako tudi postane. Iz njegovih predavanj smo spoznavali, da likovna teorija ni skupek izžetih pravil in formul. Taka nesimpatična avreola jo namreč obdaja v očeh tistih, ki je ne obvladajo, ampak da je to način postopanja z izkustvom, ki temelji na refleksiji pogojev pretekle uspešnosti. No, na akademiji sta zame potem sledili še dve specialki, kakor se je takrat uradno imenoval magisterski študij. Podiplomski študij slikarstva 1977-80 in podiplomski študij umetniške grafike 1979-81. Še pred tem sem v tretjem letniku pričel s paralelnim študijem na filozofije na Filozofski fakulteti Univerze v Ljubljani in ga leta 86 zaključil z doktoratom. To pa je že druga zgodba. Ob tem naj omenim le mojega doktorskega mentorja z velikim spoštovanjem, profesorja doktorja Franeta Jermana, rodil se je 1933 in umrl 2002, logika in estetika v eni osebi. Povezava teh dveh navidez nekompatibilnih strok v enem človeku me je fascinirala in študijsko navduševala. Kasneje pa mi je zelo prav prišla tudi pri mojem strokovnem delu. Na Akademiji za likovno umetnost sem se zaposlil 1. oktobra leta 1983. Torej točno 10 let po prvem prihodu na to institucijo in sicer kot asistent za likovno teorijo. To pomeni, da sem bil v zadnjega pol stoletja iz akademije uradno odsoten samo 2 leti. Eno leto vojaščine in eno šolsko leto službovanja na današnji gimnaziji Center v Celju. Prišel sem praktično med same moje nekdanje profesorje. Saj se v času moje 2-letne odsotnosti akademija kadrovsko pravzaprav ni zelo veliko spremenila. V prvem semestru šolskega leta 83-84 sva dobro sodelovala s profesorjem dr. Milanom Butino in zelo žal mi je bilo, ker je profesor že
v naslednjem, torej v letnem semestru, odšel službovati na drugo fakulteto. To je stvari malenkost otežilo. Najprej zato, ker sem moral čez noč prevzeti vsa njegova predavanja, ker je bil precejšen zalogaj. Predvsem pa zato, ker sem si obetal, da bom ob strokovnjaku takega ranga, kot je bil profesor Butina, lahko strokovno dozoreval bolj intenzivno kot sicer. Kljub temu sem se v novih okoliščinah ponuji tudi razmeroma hitro znašel. Preko postdoc štipendije v okviru Alexander von Humboldt Stiftung 1993-1996 sem pričel posegati tudi v mednarodni strokovni prostor. Čeprav ne tako intenzivno, kot bi lahko, če bi bila za likovno teorijo takrat na Akademiji za likovno umetnost dva učitelja, niti tako zgodaj, kakor je to mogoče in priporočljivo danes. Iz tega časa izvirajo tudi začetki mojega terminološkega slovarja likovne teorije, ki je v Sloveniji poznan kot leksikon likovne teorije. V 50-ih letih sem spoznal veliko ikon naše akademije. Na tem mestu bi nekatere, ki so mi iz različnih razlogov ostale posebej v spominu, rad izpostavil. Med tehničnimi sodelavci mi med prvimi stopi pred oči snažilka Ančka, ki je bila v času mojega študija značilno opravo, metlo in nepogrešljivo cigareto, pravi zaščitni znak akademije. In je na akademiji tudi stanovala, da nam je vsakršno veliko pomoč. Na eni od semestrskih razstav jo je tedaj v popartistični maniri nad vse prepričljivo upodobila kiparka Duba Sambolec. Ko smo prišli na kiparstvo v prvi razstavni atelje, je tam zapoznelo čakala Ančka. Z metlo in cigareto, bila je neverjetno prepričljiva, samo da je bila skulptura, žive pa ni bilo tam. No, druga znamenita in svoj čas tudi nepogrešljiva figura je bil ekonom Martin. Njegov priimek sem zdaj že pozabil, čeprav je bil recimo duša akademije takrat vsaj tale tehnično administrativna. Ta ekonom je tudi kriv, ali pa vsaj deloma kriv, za zaključni F v mojem imenu, torej Jožef. Na sprejemnih izpitih je namreč zahteval, da je vsak risalni list podpisan natanko tako, kot piše v rojstnem listu, sicer ga ne bo upošteval. In potem smo se tako tudi podpisovali. Tale rojstno-listni F v mojem imenu v uradni komunikaciji še vedno nastopa po njegovi zaslugi. Nadalje se spomnim ekonomov Rudija Završnika, Romana Štrovsa, ki dela še danes, pokojnega laboranta za likovno tehnologijo Momota Klašnje in laboranta Bogdana Renka na grafiki, izjemnega poznavalca in praktika globokega tiska. Predvsem pa hišnika Igorja, mojstra tehnologije in mnogih drugih stvari. Njegovih jutranjih kav, njegove poštenosti ter vsakovrstnih benevolentnih pomoči mu žal ne bom mogel nikoli vrniti. Hvala Bogu, to ve. Administrativno raven sta zame zaznamovali dve tajniški moči. V prejšnjem tisočletju Vesna Oblak, dolgoletna tajnica študentskega referata in dolga leta Spiritus Movens
akademijske administracije. V tem tisočletju pa ravno tako dolgoletna dekanova tajnica Daša Bračko. Če je tukaj, jo lepo pozdravljam. Med pedagoškimi ikonami moram najprej omeniti profesorja Klaudija Zornika. Mogoče se ga samo redki še spominjate. Ob mojem vpisu je bil rektor Akademije za upodabljajočo umetnost. Saj takrat akademija še ni bila del univerze. Imela svojega lastnega rektorja in ta profesor Klaudij Zornik mi je kot rektor podelil tudi moj prvi indeks. Potem bi rad omenil profesorja Gabriela Stupico in Zorana Ditka, ki sem jo kot mlad študent ravno še ujel pred njuno upokojitvijo. Nadalje moje mentorje, profesorje Marka Šuštaršiča, Andreja Jemca, Janeza Bernika, Bogdana Borčiča in doktorja Milana Butino, zatem profesorja Marjana Tršarja, doktor Vido Hudoklin, doktorja Francija Curka, doktor Jelisavo Čopič, doktor Brejca, Draga in Dušana Tršarja, brata Kiparja, Slavka Tihca, Jožeta Brumna, Gustava in Marjana Gnamoša, Sašo Mehtiga, Petra Skalarja, Ranka Novaka, Radovana Jenka, Vladimirja Pezdirca in ne nazadnje moje slikarske kolege, profesorje Branka Suhija, Emerika Bernarda, Hermana Gvardjančiča in Franca Novinca. Mnogih žal že ni več med nami. No, sprva sem vse osebje akademije poznal osebno. Zdaj, ob izteku moje kariere, ga poznam le še manjši del, ker je akademija z oddelkom za oblikovanje in premnogimi zunanimi sodelavci postala enostavno preveč razvejana. Jaz pa sem tudi postal manj družaben. V teku službovanja sem spoznal precej generacij akademijskih študentov. Pri delu z njimi sem se do današnjih dni dobro počutil. V zadovoljstvo mi je bilo, če sem na predavanjih, seminarjih, pri konzultacijah, na izpitih in pri pripravi diplomskih, magisterskih in doktorskih del uspel vzpostaviti delovno, konstruktivno in strokovno zahtevno atmosfero. Študentske ankete iz zadnjih let so prinašale feedback o dobrih in slabih straneh moje predavateljske prakse. Statistika v njih me ni zelo zanimala. Z veseljem in zanimanjem pa sem prebiral anonimne odgovore na odprto vprašanje in se ob njihovih pohvalnih ali kritičnih tonih učil. Nekaj primerov. Predavanje profesorja Muhoviča so mi najljubše. Všeč mi je, kako natančne so razlage. Druga. Temeljito predava, tako v širino, kakor v globino. A very well-spoken teacher with a lot of knowledge to offer to his students. Naslednja. Nekateri daljši stavki oziroma razlage so bile težko razumljive zaradi hitrega govora in uporabe mnogo učenih besed. Uporablja preveč konzervativnih metafor, na primer moški, ženska in podobno. No, dolgo delovanje na isti instituciji je sinusoida z vzponi, zenitnimi legami in spusti, z dobrimi počutji in zunanimi ter notranjimi pritiski. Ko smo se pred kratkim v krogu podobno starih intelektualcev pogovarjali o naših upokojitvah in pogledih na iztek kariere,
sem spontano izjavil, da sem na delovno mesto prišel v času samoupravljanja in da ga tudi zapuščam v času samoupravljanja. Da pa je bil vmes, hvala Bogu, dovolj velik interval, v katerem je bilo mogoče strokovno delati in napredovati, ker je bila stroka lahko pred administriranjem in ne narobe. Presenetilo me je, da je ta izjava naletela na pritrjevanje tudi pri kolegih čisto drugih strok. V zvezi z likovno teorijo še vedno zelo visoko cenim Leonardova misel iz traktata, ki v paragrafu 77 pred kakšnimi 500-600 leti pravi: tisti, ki se zaljubijo v prakso, brez znanja, so kakor krmarji, ki stopijo na ladjo, brez krmila ali kompasa in nikoli ne vedo, kam gredo. Praksa mora biti vedno grajena na dobri teoriji. Še ena misel v tej zvezi mi je v tem trenutku padla na pamet. Eden od prvih rektorjev Ljubljanske univerze, matematik Josip Plemelj, je nekoč stališča matematične teorije zapisal takole. Citiram na pamet, ampak mislim, da ne bom zelo zgrešil vsebine. Pravi: tisti, ki teorije ne znajo, je nikoli ne rabijo. Tisti, ki jo poznajo, jo pa vse povsod s pridom uporabljajo. Za dobro plovbo v praksi je po Leonardu potreben kompas. To je učinkovita navigacija v delovnih pogojih. Seveda pa tudi primerna kartografija. Kompas pomaga pri orientaciji na planu akcije, kartografija pri izdelavi potovalnega načrta. Kompas enako dobro služi tako na Severnem kot na Južnem morju, saj so zakonitosti njegovega delovanja univerzalne. Kartografija pa je druga stvar. Pomorske zemljevide je potrebno dopolnjevati z raziskovanji, jih preverjati in precizirati. Če bi metaforo razširil na teorijo likovne umetnosti, bi rekel, da področje kartografije pokrivajo vede, ki se ukvarjajo z vsebinami likovnih artikulacij. Naprimer, ikonografija, umetnostna teorija, filozofija umetnosti, kulturnih študij in tako dalje. Področje oblikotvorne navigacije pa pokriva likovna teorija kot teorija artikulacije. V času mojega študija na Ljubljanski umetniški akademiji ne profesori, ne študentje likovni teoriji nismo bili naklonjeni, posebno naklonjeni. Razen takrat, ko je nastopala v prijazni, aplikativni obliki, kakor denimo v predavanjih Milana Butine ali Marijana Tršarja. Nasploh je veljalo, da je dober teoretik prav gotovo slab praktik. Nič drugače ni bilo v času, takoj po ustanovitvi naše akademije leta 1945. O tem v knjigi Razmišljanje o paleti poroča Marijan Tršar, ko piše, da se je poglobljeno likovno-teoretsko znanje takrat na akademiji na veliko podcenjevalo. Češ, kaj bo govoričenje o umetnosti, ko pa šteje edino le la patte de peintre, slikarska šapa, roka. In je vse drugo blaže vžegen. Ni sicer nujno, da bi razumske likovno-teoretske analize povečale ustvarjalne potenciale študentov, pravi Tršar. Bi jih pa zagotovo obvarovale grehov proti temeljnim zakonom likovne sintakse in s tem pred estetsko
oporečnimi stranpotmi. Danes, če rečem tako, po letu 2000, ocenjujem, da je situacija s teorijo na umetniških akademijah in to tako pri nas kot po svetu, kolikor lahko precenim, ravno obrnjena. Profesorji in študenti so teoriji zelo naklonjeni. Vsak od njih bi paralelno s statusom praktika hotel imeti tudi avreolo teoretika. Le da so predstave o tem, kaj je teorija v zvezi z likovno umetnostjo, še posebej, kaj je likovna teorija, močno konfuzne, kar pa vsaj zdi se tako nikogar posebej ne moti. Teorija je pač teorija brez pridevnika, tako rekoč unisex. V njej pa nastopajo zelo različne sestavine. V prvi vrsti take, ki teoretizirajo fenomene na ravni izraznih vsebin. V tem pogledu so popularne poljudne okrajšave kotirajočih sodobnih filozofij in filozofskih konceptov. Veliko manj pa je teorije, ki obravnava fenomene na ravni formiranja ali pa informiranja vsebin, kar je tudi razumljivo, saj postmoderna v svojem jedru, v svojem centru, nima forme, ampak zgodbo. No, sam sem se ves čas zavedal, da so teoretski modeli sredstva, s katerimi teorija lovi živo ustvarjalnost, lovi v narekovaju. Še bolj pa sem se zavedal tega, da živa ustvarjalnost tu ni zato, da bi potrjevala teoretske modele. Teorija umetnostnega sistema danes, po mojem mnenju, močno pretirava, ko skuša verjeti, da so relevantna oziroma umetniška samo tista dela, ki jih more pokriti, ki jih more sama umestiti med svoje teoretske koordinate. Torej vse drugo, kar je izven, pa ne spada v umetnost. Saj praksa na dolgi rok vendarle vsele znova dokazuje, da umetniki niso tvorci gradiva za postuliranje in dokazovanje teoretskih modelov, ampak da to, kar zares izvirnega, najdejo v umetnostnem prostoru, praviloma leži v mrtvem kotu že izdelanih teorij. In takim avtohtonim delom je treba slediti v njihovo, ne pa v lastno, nazorsko ali teoretsko realnost. Dobra praksa, kot je bilo prej rečeno, po Leonardu, potrebuje za pogonsko gorivo dobro teorijo. Lahko pa rečem, da tudi dobra teorija potrebuje dobro prakso. Saj ni zelo verjetno, da bi slaba praksa proizvajala dobro teorijo. V tem smislu, jaz osebno tako mislim, se praksa in teorija veliko ne ustvarjajo, dopolnjujeta kot prvo in zadnje kolo bicikla. Nobena ni bolj pomembna, tako kot pri biciklu, nobeno od dveh koles ni bolj pomembno. Jaz teorijo in prakso vidim kot vdih in izdih invencije, kot sistolo in diastolo oblikotvorne akcije, ali pa kot znameniti izrek ora et labora v starodavni formuli, ki je Evropo pravzaprav naredila veliko in plodno. Vidite, da bo tale razdelek moja praksa pred razdelkom moje teorije. Bom tudi povedal, zakaj. Usoda je hotela,
da imam prej reputacijo teoretika kot reputacijo praktika. Čeprav ob znanstvenem in pedagoškem delu kontinuirano likovno ustvarjam. Tudi razstavljam, ne sicer toliko, kot bi si želel, pa vendarle. Na zunaj je to ustvarjalnost z moje strani morda najlažje dokumentirati skozi intenzivno in gosto desetletje med letoma 2008 in 2018, ko smo s kolegi Brankom Sutijem, Emerikom Bernardom, Andrejem Jemcem, Hermanom Gvardjančičem in Francem Novincem pripravili kar nekaj velikih in kompleksnih ter odmevnih slikarskih razstav. Če začnem s tistimi v Sloveniji, potem bi omenil razstavo na Ljubljanskem gradu, v mestni hiši v Kranju, v muzeju Mimara v Zagrebu, v Künstlerhaus na Dunaju, v Galerija dell'Accademia di Belle Arti v Benetkah, v Kunsthalle v Budimpešti in v Takamatsu Art Museum na Japonskem. In jih tudi pospremili s 4 razmeroma obsežnimi monografijami. O slikarstvu je bilo v prejšnjem stoletju napisanih veliko učenih knjig. Ko govorim o svoji umetniški ustvarjalnosti, ne moram tekmovati s temi gorami erudicije. Če bi to hotel, bi se moral pretvarjati, da premorem več znanja o samem sebi, kakor bi ga kot umetnik smel imeti. V svojih predavanjih lastnega umetniškega dela nisem omenjal, čeprav so me študentje včasih k temu nagovarjali. Po eni strani zato, ker je slikarstvo za moj okus preveč intimna in neposredna zadeva, da bi svojo zgovornostjo motil to intimo in to neposrednost. Še posebej pa bi ne želel deliti uveljavljene navade, da ustvarjalec z gostobesednimi izpovedmi pove mnogo več in bolje kot njegova dela sama. Po drugi strani pa tudi zato, da bi ne nastal vtis, da pod krinko likovno-teoretske univerzalnosti v kurikulu favoriziram oblikotvorna načela, ki veljajo zame, ne pa tudi za druge, ki imajo pravico do drugačnega izbora in do drugačnih aplikativnih poizkusov. V prvem od 6 predavanj v sklopu harvardskih Charles Eliot Norton Lectures iz študijskega leta 1981-82 se Nobelovec Česlav Miloš sprašuje, kako je prišlo do tega, da biti pesnik v 20. stoletju pomeni biti izurjen v vsakršnem pesimizmu, sarkazmu, bridkosti in dvomu. Podobno sem se svoj čas tudi sam večkrat spraševal. Kako je prišlo do tega, da biti slikar v mojem času, to je pod vrhom starega in na pragu novega tisočletja, pomeni biti bolj izurjen v pripovedovanju zgodb, kot v pripovedovanju slikarskih form. V institucionalizirani predrznosti bolj, kakor v likovni izvirnosti. V oblikovni permisivnosti bolj, kot v slikarskem pogumu in svežini. Kako je prišlo do tega, da slikarji danes ne prenesemo niti za hip več absolutne manjšinskosti? Čeprav se v njej kdaj pa kdaj nujno znajde vsak izvirni ustvarjalec, tako na področju umetnosti, kot na področju znanosti. In kako je prišlo do tega, da lahko nekoga razglasimo za velikega slikarja, čeprav ni nikoli naslikal ničesar omembe vrednega?
No, v tem pogledu bi ne moglo biti večje razlike med časom mojih učnih let in današnjim trenutkom. Navpično smer, v kateri je človek nekdaj obračal pogled k nebesom, je v zadnjih 3 stoletjih, ugotavlja Česlav Miloš v že omenjenem predavateljskem ciklusu, postopoma izpodrinila vodoravna smer. Se pravi, da je človeška domišljija svoj nad v prostorsko razumljenem času nadomestila spred. Marksizem je ta spredaj razglasil za cilj. Ni ga dosegel, le ta pred, ki naj bi bil istočasno tudi nad, je pustil med nami kot signaturo večnega obljubljanja nekega idealnega stanja, ki pa kot Godo nikoli ne nastopi. Saj nas na tekočem traku procesualnega časa, kot danes pravimo, kot nas trezni nemški filozof Peter Sloterdijk, ker na tem tekočem traku procesualnega časa sicer prideš naprej, avtomatično. Spomnite se na te tekaške steze na velikih letališčih. Nikakor pa po teh stezah ne prideš tudi navzgor. To pa je problem, kadar hoče biti napredno, tudi sinonim za dobro, kvalitetno in sveto najbolj ustrezno. Zdi se mi, da gre v našem prostoru in času za to, da si v zvezi z umetnostjo pridobimo malo distance do nekaterih stališč, ki so postala kar preveč samoumevna in splošno sprejeta. Eno takih je denimo Marcusejeva ikonoklastična hipoteza, da je naloga umetnosti permanentni estetski preobrat. To je pogled teoretika, ki mu je bilo raziskovanje političnih fenomenov mnogo bližje kot raziskovanje poetičnih. Zato ni opazil, da je v umetnosti prevrat kvečjemu razlog za nalogo, ne pa naloga sama. Še manj njena rešitev, saj je v umetnosti rešitev vselej dvig kvalitativnih standardov, ne pa njihovo prevračanje. Ali kakor je ob začetku prejšnjega stoletja zapisal francoski slikar, oče moderne umetnosti, Paul Cézanne, ko je takole formuliral svojo misel. Umetnost je neke vrste religija. Njen namen je povzdigovanje mišljenja. L'art est une religion. Son but est l'élévation de la pensée. Ta, ki nima občutka za absolutno, za perfekcijo, se zadovoljuje z neproblematično povprečnostjo. To je bilo rečeno 120 let pred današnjim časom. Slikar sam se verjetno ni zavedal, kako daleč je v tistem trenutku poletela njegova misel. Človek v umetnosti skratka ni ustvarjen za podiranje, ampak za gradnjo in preseganje. Njegovo srce ima druge razsežnosti, kot so 4 stene domačega stanovanja ali 4 stene dnevne politike. Človeško srce, po mojem, zahteva življenjske razloge po meri svoje presežnosti. Sanja, da bi se razdalo daleč preko svojih moči in dlje od sebe. Po mojem mnenju imajo umetniki to v krvi, ne da bi si za to kaj posebej prizadevali. Drugo dejstvo, do katerega bi bilo po mojem mnenju vredno vzpostaviti malo distance, pa je nabrekla veličina tem v umetnosti.
in istočasna popolna anoreksičnost form, ki te teme spremlja. Forma ostaja kot hrepeneča lepa vida na obali vseobsežnih, apokaliptičnih, futurističnih, postresničnostnih in podobnih vsebin, ali kot alica v čudežni deželi sentimentalnih eschatologij tipa fizična nemožnost smrti v možganih živega človeka. To zaostajanje forme za vsebino privlači mojo ustvarjalnost. Temu so posvečeni trije ciklusi del, ki postopoma nastajajo in nosijo preproste teme in naslove. Prvi tak ciklus je Prepadi navzgor. Drugi je Vox clamante. In tretji je Fidelio, biti zvest čemu, samemu sebi in svetu, v katerem živiš. Z njimi se vadim v potrpežljivosti, vedoč, da relevantne forme ne prikličejo dogodki in vsebine časa direktno, ampak njihove duhovne posledice, ko v nas nastopijo. Posledice pa ne nastopijo istočasno z dogodki. Verjetno je treba imeti en fazni zamik, da se za resnih posledic tudi zavemo. Mene vedno inspirira Rilkejeva misel, da si moramo vse vidno tako globoko vtisniti vase, da njegovo bistvo vstane v nas, da pride na površje. Če gledaš stran, ne prideš do bistva. Slikarstvo po moje kaže, kako je za nas videti objektivni svet, če svoj subjektivni pogled nam likovno objektiviramo. No, izraza umetnost in izumetničenost sta si preveč sorodna, da bi si lahko predstavljali slikarstvo, nad katerim bi ne imela oblasti oblika. To oblast ima, čeprav je v 20. stoletju potekalo veliko umetniških revolucij, ki so šle tako daleč kot slavne futuristične parole in libertà. Torej osvobojene besede, ki so bile tako zelo osvobojene, da so jih futuristi želeli osvoboditi vsake vloge v sintaksi. No, enako je bilo z oblikami vidnega sveta, katerih raziskovanje je skozi njihovo zakulisje privedlo to tako imenovane čiste likovne umetnosti, ki pa je naletela na bariero prav pri odvideza neodvisni sintaksi. Ljudje smo zgleda preveč navajeni, preveč navezani na videz nečesa, da bi lahko brez težav izoblikovali eno paralelno sintakso. Vidno, paralelno vidno sintakso vidnemo. No, če se še enkrat navežem na Česlava Miloša, lahko rečem, da vsak slikar v trenutku ustvarjanja izbira med ukazi likovnega jezika in zvestobo resničnosti. Če preslika obliko in jo nadomesti z drugo, zato da bi celota postala enotnejša, gre po stopinjah klasiko. Če pa obliko preslika zato, ker ne izraža kakšne posebno pomembne podrobnosti sveta, potem se nagiblje k realizmu. Toda teh dveh posegov ni mogoče jasno ločiti, ker sta med seboj prepletena. Poleg tega slikar med neprestanim spopadanjem obeh načel odkriva neko skrivnost
Namreč to, da si stvarem lahko zvest samo, če so razvrščene hierarhično. Vsi veste, da citiranje Miloša ni varno početje na predavanjih. Ker velikokrat problematizira navade, ki so danes prijete kot nekaj samoumevnega. To nate zlahka prikliče očitek, da si reakcionar. Vendar se mi zdi, da to danes ni problem. V času, ko javna sfera, mediji, fakultete, kultura, Netflix drsi v progresivistično smer, biti konzervativec pravzaprav niti ni tako slabo. Morda je o tem celo nekaj svežega. Konzervativizem gleda na preteklost s spoštovanjem in občudovanjem. Saj je že morala biti uspešna, če smo z njeno pomočjo prišli, kamor smo prišli, kot piše dr. Žiga Turk. Tudi konzervativizem podpira spremembe, a morajo biti te počasne in premišljene. Tako da ni treba dosti več, kot da se držimo običajev, vrednot in pravil, ki so se jih držali tisti, ki so bili pred nami. Paradoksno je, da je vse bistveno že bilo tematizirano, povedano, naslikano. In ta paradoks drži. Samo za vsak čas je treba zadeve povedati z drugačnimi besedami, z drugačnimi oblikami, z drugačnimi pripovedmi in pripovednimi načini in morda v drugem oblikotvornem mediju ter ključu. In seveda je težko povedati bolje, kot so to povedali biblijski psalmist, Dante, Michelangelo, Rembrandt, Vermeer, Beethoven, Cézanne, Klee ali Dostojevski. No, o svojem slikarskem kredu sem govoril že na drugem mestu in tudi tam sem povedal, da je govorjenje o tem težavno in tvegano. Težavno, ker si človek o svojih nazorih in delu zlahka domišlja preveč ali pa premalo. In tvegano, ker je kljub filozofske intonaciji filozofsko govorjenje o kredu nemogoče. Kredo, ki je neke vrste verovanski elan, ki človeku nadstavlja nek transcendirajoči pol privlačnosti, pač ni mogoče utemeljiti s teorijo, ki jo nekaj dokazuje in nekaj drugega lahko izpodbije. Prepričljiv postane šele, ko ga dokazuje vse. Namreč izkustvo, da lahko v približevanju temu uhajajočemu atraktorju na vrhuncu svojega osebnega napora srečaš tudi vrhunec svoje izpolnitve. Kar me torej v zvezi z likovnostjo privlači, zanima in navdihuje, bi rad povedal v treh kratkih odstavkih. Kaj me privlači? Najprej to, da je v likovni umetnosti mogoče združiti dve vitalni življenjski sferi, ne da bi bilo potrebno katero od obeh oslabiti. Materialnost in duhovnost, telesno delo in abstraktno mišljenje, fiziko in metafiziko. Se je likovna forma istočasno in v istem pogledu snov in organizacija. Kaj me v zvezi z likovno umetnostjo zanima? V prvi vrsti to, da k pravilom njene igre spada, da v njenem okviru delujoči subjekti nimamo samo načel, kot je danes v modi, ampak tudi fundamente. Ne le interesov, ampak tudi strasti,
ne le opcij, ampak tudi aksiome. Skratka, da je z likovnimi izraznimi sredstvi in njihovo logiko še vedno mogoče z edinstveno pozornostjo dojemati in prikazovati svet, v katerem ljudje živimo. Kaj me v likovnosti navdihuje? Če bi se popolnoma nič ne menil za posmehljivi sloterdajkovski očitek o prevelikem odmerku globokoumja, bi rekel, da to, kar je bilo pred več kot 100 leti zapisano v znamenitem versu. Z ljubeznijo tipam k najmanjšim stvarem in jih slikam na čisto zlato. Visoko jih dvigam in sam ne vem, komu dušo odpro. Verjetno ste vsi prepoznali Rilkeja iz knjige Ur. Skratka, navdihuje me vse, kar izvira iz trenutkov tihe intenzivnosti, ki jo uspeš zadržati v formi, ki je istočasno materija in istočasno organizacija. In tega dvojega ne moreš in ni potrebno ločiti med seboj. Še nekaj o moji teoriji in potem pride konec. Alfa in omega vsake teorije je realnost, s katero se teorija ukvarja. Vendar nobena teorija realnosti ne pokriva ustrezno. Še manj jo mora nadomestiti. Eksistira preprosto na drugi ravni kot realnost. Zato nam ne govori o resničnosti in resnici, ugotavljajo logiki, ampak o ovirah na poti do resničnosti in resnice. Te ovire namreč je mogoče opisati, oblikovati strategije za njihovo premagovanje in vse to posredovati. V tem smislu lahko rečem, da je likovna teorija eno izmed sredstev za odstranjevanje ovir na poti do učinkovite likovne resničnosti. Ko govorim o lastnem odnosu do likovne teorije, moram na začetku povedati, da likovna teorija zame ni nekaj takega kot paragraf, recept ali dogma, ampak nekaj, kar je podobno erosu, torej ljubezenskemu razmerju. Do nje imam analogen odnos, kot ga imam že od nekdaj do slikarstva. Ker je v igri eros, pa, pravi že precitirani filozof Sloterdijk, vselej živi teoretska kultura, v kateri se spoznavajoči fenomenom ne približuje kot gospodar in vedeš, ampak kot nekdo, ki z njimi živi, jih čuti in spoznava iz prve roke. Sam sem se jim na tak način skušal približevati tako takrat, kadar sem na likovno-teoretske probleme naletel med slikanjem, kot takrat, kadar sem o njih intelektualno reflektirano razmišljal oziroma teoretiziral. Pri teoriji katerekoli vrste samo redko pomislimo, da v zvezi z njo obstajajo uporabniki teorije, posredovalci teorije in ustvarjalci teorije. O sebi lahko rečem, da sem jo po službeni dolžnosti prakticiral v vseh treh vlogah, od katerih je najtrša, najbolj izzivalna, pa tudi najbolj izpolnjujoča tretja, torej ustvarjalec teorije. Če pomislim, ali sem sploh bil kakšen ustvarjalec teorije, če imam kakšen popolnoma izvirni doprinos k likovno-teoretski epistemiki, potem mi pride najprej na misel moja ideja o povezanosti
strukture slikarskega stila in aksiomatske metode, ki je do danes še nisem zasledil pri nobenem drugem avtorju, meni dostopnem. Ta povezava je nenavadna, a dokazljiva in preverljiva. V tem spoznanju se je moj paralelni študij estetike in logike obrastoval, prej sem ga že omenil. Odkritje aksiomatske narave slikarskega stila je bilo že večkrat publicirano v slovenščini, nazadnje v mojem leksikonu likovne teorije, v angleškem jeziku pa v reviji Phenomena leta 2019, s čimer je prišlo to spoznanje tudi po nekoliko širšo mednarodno javnost. No, drugi sklop mojih likovno-teoretskih inovacij izvira iz raziskovanj konceptualnih in metodoloških povezav med vizualizacijo, znanjem in znanostjo med leti 1995 in 1998. Istoimenska raziskava je bila objavljena v reviji Anthropos leta 1998. Pripravlja pa se tudi njena prenovljena in dopolnjena angliška verzija. Več mojih likovno-teoretskih inovacij in odkritij se nanaša na vsebine iz formalne likovne analize. Te so vgrajene v mojo knjigo Vidno in nevidno, uvod v formalno likovno analizo iz leta 2018. Gre, če malo vsebinsko povem, za tematizacijo likovne umetnosti kot področja semiotične artikulacije, za precizacijo razlike med likovno in vizualno umetnostjo, za tematizacijo dilem likovne hermeneutike v pozni moderni in za formulacijo uporabnega formalno-analitičnega modela, ki ga knjiga preizkusi na raznoliko težavnih analitičnih primerih in situacijah. V knjigah Endpunkte und neue Anfänge, ki je šla lansko leto, in Umetnost med prakso in teorijo, ki je šla leta 2021, sem dodal svoj prispevek k sodobni estetiki z razpravo o genomu in modelih razširjenega prostora umetnosti. Na simpoziju z naslovom Interpretativni vidiki v sodobni umetnosti 1991 do 2021, ki ga je organizirala Moderna galerija, pa z razpravo Problem umetnostne identitete v likovni in vizualni umetnosti postmoderne. Še več mojih drugih invencij pa je otkanih v različna gesla mojega terminološkega slovarja likovne teorije iz leta 2015, ki je v Sloveniji znan pod imenom leksikon likovne teorije. Naprimer v geslih stil, likovni makroaksiomatski sistem, likovni mikroaksiomatski sistem, slikovna kompetenca, likovna semiotika in tako naprej. No, pri pripravi leksikona me je navdajalo veselje, da sem k splošni likovno-teoretski epistemiki lahko dodal tudi izvirni slovenski prispevek, ki glede na malo številnost stroke v Sloveniji sploh ni tako zadomehen, kot bi kdo mislil. Ta prispevek nakazujejo gesla generativna schema temeljnih likovnih prvin, orisne likovne prvine, orisane likovne prvine, podobotvorni nazorni pojem, oblikotvorni nazorni pojem, podobotvorno mišljenje, oblikotvorno mišljenje in likovne gramatike, ki so rezultat izvirnih odkritij dr. Milana Butine. Potem gesla kontrapost, metrični prostor, vozelni prostor, vektorsko polje, ki so oplemenitena z raziskovalnimi dosežki kiparja dr. Marjana Dreva. In gesla primarni diskurs, sekundarni diskurs, deiktični model likovne interpretacije ter model
morfoloških dimenzij, ki vsebujejo raziskovalne prispevke profesorja doktorja Jurija Selana. No, to sem pozabil prej odvrteti. Mi je žal. Moja pedagoška praksa, kar nekaj vas je tukaj, ki ste jo, ki boste zdajle pristrigli z ušesi, kaj bom pravzaprav povedal, koliko samohvale bo tukaj noter in kakšna je bila realnost, to boste pa sami videli na koncu. Torej, pedagoška praksa nedvomno spada med najbolj kompleksna in včasih tudi med najbolj usodna medčloveška razmerja. Njene polifonije se ni mogoče v celoti nikoli zavedati in je kontrolirati. Ko jo skušamo predstaviti, smo prisiljeni govoriti o načelih, ki nas pri delu vodijo, in o našem velikem upanju, da jim v praksi dejansko sledimo. Po Johannesu Itnu, velikem barnem teoretiku, je temelj pedagoške prakse svoboda. Osvobojenost od neznanja, od nespretnosti in predsodkov, pa tudi od že osvojenega znanja in uhojenih poti. Izobraževanje bi nas moralo, pravi Itn, usposobiti za to, da bi rekli z Bogom neznanju in da bi znali dati že odkritim potem in avtoritetam samo toliko pooblastil, kolikor jim jih je mogoče priznati glede na njihovo še vedno relevantnost v pogojih spreminjajoče se realnosti. In nič več. Osvobojenosti od neznanja in distance do kvazi avtoritet sem se skušal vedno učiti. Vprašanje pa je, koliko se mi je posrečilo tudi držati teh načel. Budistični učitelj je vprašal učence, ki so sedeli na prostem, ko je mimo letela ptica, kaj vidite? Odgovorili so, ptico. Nisem vas vprašal, kaj ste gledali, ampak kaj ste videli. No, tisti, ki ste pri meni poslušali predavanje iz likovne teorije 1, veste, da je tale tema o gledanju in videnju totalno na začetku. Torej, nisem vas vprašal, kaj ste gledali, ampak kaj ste videli. Ptico, se je ponovno glasil odgovor. To ni pravilen odgovor, odvrne učitelj. Ko bi res videli in ne samo gledali, bi rekli, vidim širno nebo, ki ga ta hip preletava ptica. Zelo drugače je, če gledamo svet v kontekstu, se pravi stvari v celoti, v katero spadajo, in celoto stvari z vsemi elementi, če tudi niso vidni na prvi pogled. Slab dan, zaradi katerega smo slabe volje, je le začasen temen oblak na nebu mnogih lepih sončnih dni. Zoprno in nepravilno je, če na to pozabimo in razglasimo, da je oblak zakril vse in za vse le. Takrat konstruiramo pesimizem, ki ne ustreza stanju stvari. Osredotočenost na tu in zdaj, o kateri je pogosto toliko govora, velikokrat povzroči, da vidimo samo izsek resničnosti. In da nam celota tragično uide. Ameriški sociolog Peter Berger je pred leti skoraj z jezo v očeh vprašal, kje so bili sociologi in njihovi inštituti leta 1990
ali 2001. Namreč, da niso niti slutili padca berlinskega zidu in 11. septembra. Berger ni trdil, da ne obstajajo neke tendence v vedenju skupin, množic in ustanov, ki jih s sociološkimi raziskavami, poslošitvami in statistiko ne bi mogli predvideti. A hendikep sociologije je izviral iz tega, da je računala na človeka, ki ga nekaj determinira. Ni pa računala na človeka, ki je svoboden in lahko preseneti. Mislim, da moramo v umetnosti vedno računati prav na tega človeka, ki sicer je determiniran, ampak je tudi do te mere svoboden, da lahko preseneti. Razumni pedagogi na to računajo. Sčasoma se zavejo, da dobrega ne kaže vsiljevati, da ga ne kaže niti posebej reklamirati. Nihče ne teka z vodnjakom za željnimi. Željni pridejo k vodnjaku. Tudi v tem pogledu je sodobna šola po koroškem filozofu Vinku Ošlaku postavljena na enostranskih in napačnih načelih, ko učence sili k uživanju dobrih stvari. Takole pravi, po sili Bran Prešern ali Cankar je banalizacija in razvrednotenje obeh klasikov. Šolar mora sicer vedeti, kaj sta napisala in kaj pomenita za slovensko kulturo. Branje njunih del pa bi mu moralo biti dovoljeno, namesto, da mu je vsiljevano. Enako je po moje tudi z likovno teorijo. Če upoštevam Leonardovo misel, da morajo tisti, ki se zaljubijo v prakso, svoje delovanje podpreti z znanjem, potem bi se morali študentje likovne akademije najprej seznaniti s tem, kakšna veda je likovna teorija, s čim se ukvarja, kje so njeni izviri, kdo njeni ustvarjalci in čemu služi. In v taki propedevtični, v splošnost zamrzneni obliki jo študentje tudi srečujejo. Problem pa nastane, ko se v študentih začetna zaljubljenost v prakso začne prevešati v ljubezensko razmerje do prakse in bi morali v splošnost zamrzneno likovno teoretsko vednost odmrzniti v aplikativni konkretnosti. Tu pa je zaplet. Poglobljen aplikativni študij likovne teorije v ateljejski in načrtovalski praksi je na višjih stopnjah študija, trenutno, namreč programsko nepredviden, torej ni dovoljen. Kakor je bil naprimer v Albertijevih in Leonardovih časih, ko so bila likovno-teoretska spoznanja, skrbno varovane poslovne skrivnosti. To se ne pozna toliko na vsebinah likovnih artikulacij. Vsekakor pa se to pozna na kompleksnosti form. Morda smo tudi zaradi te zamrznenosti likovne teorije v propedevtiki danes namesto pri pretoku še vedno pri urejanju instalacij. Institucionalna teorija umetnosti med faktorji umetnostnega sistema, poleg galerij, kuratorjev, kustosov in kulturnih politikov, našteva tudi akademijskega profesorja. Ta naj bi imel posebno moč zaradi vpliva, ki ga ima na generacije mladih iskalcev resnice in umetniške kvalitete. Pri tem ta teorija akademijskega profesorja pojmuje bodi si kot inženirja duš, ki projektira prave ljudi za umetnostno prihodnost, kakor si jo pač sam predstavlja,
bodi si kot zapeljivca duš, kot guruja, ki mu je največ zasledilce njegovih nazorov in njega samega. Nazor. Moram reči, da mi nobena teh vlog nikoli ni bila blizu. Ne kot študentu, ne kot profesor. Po moje pač nobena ne pristaja digniteti pedagoškega poklica v umetnosti zlasti na visoke in najvišji stopni. Preprosto, ker umetnostni usmerjevalci pravih smeri razvoja in guruji talentirane ustvarjalne zemlje ne obdelujejo, da se izrazim v skladu z etimologijo pojma kultura, ampak se vanjo, v to zemljo, sami usejejo kot invazivne rastline in dušijo avtohtono rast. V moji pedagoški službi sem si zato zavestno, vedno, kadar je bilo to mogoče, prizadeval delovati kot vrtnar duš, ki talentirano zemljo prekopava, gnoji, rahlja, oskrbuje, po potrebi zalije in odide. Tako generacije ustvarjalcev rastejo in se razvijajo po svoje. Opazovati in občudovati to svobodno in samosvojo rast mi je bilo vedno v veselje. In še čisto kratek zaključek. Umetnik je nekaj prisrčnega, ko mine stoletje, pravi francoski pisatelj Christian Bobin, ko torej živi mirno v svojih delih, ko pa ga imamo med seboj, ko nas vznemirja svojo posebnostjo ali trmo, ko sanja velike sanje, ko je zapreden v klopčik svojih idej, ko se ne strinja z nami, kaj čemo z njim? Še umetnik mu ne moremo reči splošnim soglasjem, saj ni nihče prerok v svoji deželi, ne v svojem času. Nekaj čisto podobnega bi po mojem mnenju lahko rekli tudi o vsakem sodelavcu. Ko odhaja, je lahko nekaj precej bolj sprejemljivega kot takrat, ko nas je dnevno vznemirjal s prisotnostjo, posebnostjo, nestrinjanjem, konkurenco in tako naprej. Tudi on ne more biti prerok na svojem delovnem mestu in na svojem času. Ko z bosimi nogami stopa v deroči tok prihodnega časa, je tak sodelavec morda še najbolj podoben majhni svetilki, ki jo je nekdo pustil prižgano sredi belega dne, ker je pač ocenil, da je za varno pot v sodobnost samo svetloba sonca premalo. No, kaj s to čudno metaforo mislim, lahko pojasnim s citatom iz razprave Kaj je sodobno italijanskega političnega filozofa Giorgia Agambena. Citiram. Ti, ki so sodobni, ki resnično spadajo k svojemu času, so tisti, ki se s svojim časom ne ujemajo povsem, niti se ne prilagajajo vsem njegovim kapricam in zahtevam. To so tisti zares in aktualni. Ti so namreč ravno zaradi te diskonekcije z lastnim časom in zaradi anahronističnega odnosa do njega sposobni svoj čas dojeti bolje kot drugi. Pa tudi sebe v lastnem času. Konec citata. V tem pogledu lahko rečem, da se nisem nikoli brezrezervno uskladil z etablirano vednostjo in etabliranim okusom svojega časa. In tega tudi nisem skrival.
Domišljam pa si, da sem znal do obojega, vsaj kot majhna svetilka pri belem dnevu, vzpostavljati in razvijati refleksivno in konstruktivno distanco. Frančišek Asiški je nekoč zapisal silogizem, ki sem se ga držal tudi sam. Citiram: za začetek naredi tisto, kar je potrebno. Potem tisto, kar je mogoče. Nazadnje boš ugotovil, da delaš tudi to, kar je nemogoče. Konec citata. Lahko rečem, da sem s tem rekom nedvomno začel. Tudi nadaljeval. Ne morem pa trditi, da sem z njim svojo poklicno pot zaključil. To se bo šele pokazalo, ali pa tudi ne. Sicer pa, kot na nekem mestu piše Karl Jaspers, izkusiti trdo resničnost je edina ustrezna pot do sebe. In ker je to moje zadnje predavanje, bi se rad študentom in sodelavcem, ki se jih je v teh letih nabralo kar nekaj, opravičil za vse napake, ki sem jih pri svojem delu zagrešil ali spregledal, in za vse neprav postavljene besede, ki so pri zagovarjanju mojih stališč utegnile kdaj koga zbosti ali celo prizadeti. Kot biblijski Zahej bi rad vsakomor četverno povrnil, a ni več časa. Oziroma, je nek drugi čas, ki mu gremo naproti, v upanju, da ta čas ne bo premagoval le razdaljo, ampak bo znal ustvariti tudi kakšno bližino. Če se tu sklicujem na Martina Heideggera, potem vidim tako prihodnost. Ne samo premagovanje razdalj, ne samo večanje razdalj, ampak ustvarjanje bližine, to je pravzaprav tehnologija, po mojem mnenju, bodočega časa. No, zaključim pa naj z verzom argentinskega pesnika Huga Muhike, ki sem ga prav ob pisanju zaključka tega predavanja slišal v radijskem pogovoru pesnika dr. Braneta Senegačnika o tem velikanu latinsko-ameriške poezije. Takole gre. Zareže v noč strela in v razpoki ugasne. Ta noč je skrivnost, ta rana, ki smo. Hvala lepa, da ste zdržali do konca. Ampak, če je kakšno vprašanje ali pa kakšna kritika, pa to predavanje spada. Vedno je bilo tako. Nemška predavanja so takšna, da so naprej preračunane na tak način, da je celota traja 120 minut, 90 minut je predavanje, potem je pa 30 minut za vprašanje. Nemški profesori na
naši akademiji bi bili zelo zadovoljni, ker bi po 90 minutah lahko šli. Nemški profesori nikoli nimajo takega luksusa, ampak imajo uro in gledajo, ko je 30 minut konc, je konc vprašanj. Potem pa še recimo enih 10 študentov gre za profesorjem do tja, kamor mora ono dati mikrofon in potem, ko gre do inštituta, se to zmanjša na 5, pri vratih pa še na 2. Izvolite, z veseljem. Me zanima, kako vi gledate kot pravi cilj umetnik na likovnem področju, gledate glasno. Kdaj je podporo za ustvarjanje? Vedno. Glasba je po mojem mnenju, zdaj morate upoštevati, da sem jaz umetnik z malo začetnic. Glasba je nekaj fantastičnega. Dve zadevi mi je tole vaše vprašanje zbudilo. Dirigent Herbert von Karajan je nekoč rekel takole. Glasbenik sem. Ljubim namreč tišino. Mene je to, kot da bi men spregovoril, ker jaz sem rekel, likovnik sem. Ljubim namreč praznino. To ste deloma lahko opazili tudi na teh delih tukaj. Druga zadeva, ki mi je padla na pamet, je, to sem tudi študentom večkrat povedal, Hélène Grimaud, znamenita francoska pianistka, pred časom je bila v Cankarjevem domu. Mislim, da je bila taka 18-19 let stara punca. Sem poslušal en intervju z njo in ta, ki je delal z njo intervju, je zastavil vprašanje, kako se vi pravzaprav znebite treme, recimo pred takim koncertom. In punca na izust pravi, ni problema. Če si 200% pripravljen, ni problema. No, likovnik bi moral tudi biti 200% pripravljen, potem pa vse v redu teče. Zdaj, spomnim se pa prav še enega intervjuja, kjer je tudi tale pianistka bila noter, ampak moj fokus gre pa zdaj na dirigenta. Mislim, da je bil prvi Brahmsov klavirski koncert, vaje so bile, dirigent je bil en Šved in v tem intervjuju je povedal nekaj, kar se je meni zdelo kar fascinantno. Rekel, poglejte tole partituro, to je čista matematika, ampak v tej matematiki toliko emocij, da si vi ne morete predstavljati. Jaz kot likovnik pravzaprav točno za tem težim. Za matematiko, prostorsko, ki bi imela toliko emocij kot pri Brahmsu. To je pa izjemno težko, ampak recimo glasba pravzaprav je inspirator, če lahko tako rečem. Ja. Prosim. A sem jaz zdaj nemški profesor na Slovenski univerzi. Vse ni slabo. Tudi vajen sem. Jaz bi bil še povrešal. Dajte. Iz vaših slik sem nekako razbral, da ste človek, ki hoče tudi nekaj povedati nam ljudem, da se opredelimo glede stvari, ki se nam dogajajo, tudi v družbi. Ja. Z tega vidika, vejte, to so vse stvari, ki si jih lahko predstavljamo in apliciramo na naš vsakdan. Ne? Saj tako gledamo, odkar sem se iz Argentine vrnil, mi te slike veliko pomenijo. In bi vprašanje bilo takole, a je kakšna tema, predvsem, ki vas v našem prostoru predvsem zanima, glede na razvoj naše družbe za naprej, to bi težko rekel, ampak prej sem omenil tri take generalne velike teme, v katere je vse to upleteno. A ne?
Ena tema sem rekel, da je bilo pogledi na vzgor, kaj pravzaprav to pomeni, ne vemo čisto natančno. Ampak mene je tale Česlav Miloš spomnil na to, da tisto naprej bi moralo biti tudi na vzgor. Zdaj, kako narediti nekaj, da gre naprej, ampak da gre istočasno tudi na vzgor. Prej sem povedal s Petrom Sloterdijkom, da tiste tekoče steze na velikih letališčih te tudi, če primero stojiš, pripeljajo naprej, do konca te steze. Ampak te nič ne dvignejo gor, a ne? Niso noben elevator, da bi te, zdaj mislim, v tem kulturnem smislu. Ampak preprosto moramo odkrivati, kaj to je. Drug vidik je, sem rekel, Vox clamante in deserto, a ne? Glas upijočega v puščavi. Danes umetniki na noben način ne bi radi bili glas upijočega. Torej, osamljeni, sprijaznjeni s tem, da niso na prvih straneh, sprijaznjeni s tem, da nimajo milijon ali pa tisoč razstav vsak semester, recimo. Jaz se spomnim, slikar Gabriel Stupica je imel, kako bi rekel, celi svoji akademijski karieri. Mislim, da 10 razstav. Pa je bil tudi, recimo, približno toliko časa na akademiji kot jaz. Ampak takrat, recimo, on ni recimo, danes ne bi mogel biti niti približno habilitiran s temi 10 razstavami, a ne? Še za prvi semester ne, kaj šele, za kaj več od tega. Sicer smo pa tudi slišali že na enem simpoziju o humanistiki, da bi na Ljubljanski univerzi tudi Bog ne mogel biti habilitiran. Ima sicer izjemno veliko citatov, njegovo edino delo je to za nič, da je edino in nima znanstvenega aparata. No, tretji vidik pa je fidelio, biti zvest, je povzeto po Beethovnovi operi, a ne? Ampak ne po junaku, ki nosi to ime, ampak po korenu te besede, fidel, biti zvest čemu? Čemu biti zvest danes? Recimo, ta tri vprašanje mene na en način skozi preganjajo. Upam, da bo zdaj malo več časa, da se jim tudi posvetim. Amen. Tako, prosim. To, vsem pri... Izvolite. Jaz bi se najprej zahvalil v imenu številnih študentov, diplomantov vaših, ki ste nam dali neke kompase za prihodnost. Za prihodnost bi pa vprašal, zdaj, ko ste že v bistvu v naših ateljeji stehajajo naši otroci, moji otroci. Ja. Kako bo z likovno teorijo zdaj na akademiji? To ste mi pa postavili zelo težko vprašanje, ampak glede na to, meni se zdi zelo pomembno, da bi likovna teorija ne izginila tam, kjer izobražujejo učitelje likovne vzgoje. Ker ti učitelji so nekaj dragocenega. Zdaj, za umetnike sem jaz prepričan, da rabijo likovno teorijo. Mogoče je ne, mnogi ne znajo in ne prepoznajo do te mere, da bi ugotovili njeno koristnost in uporabnost. Ampak umetniki se v vsakem primeru znajdejo tudi sami. Medtem, ko so pedagogi in njihovi otroci sami ne znajdejo. Tako da nekak že bo, a ne? Ja.